Prevroče poletne počitnice je prekinila vest, da je ugasnilo življenje profesorja, ki ga je imela rada cela Postojna. Stanislava Vilharja, srednješolskega učitelja, so poznali tudi tisti, ki jih nikoli ni učil slovenščine. Svojo podobo in iskrenostjo se mu je nekoč, le kdo bi vedel kdaj, uspelo zavleči v našo kolektivno zavest. To pa uspe samo velikim. In profesor Vilhar je bil izreden profesor, vedno gospod in v prvi vrsti izjemen človek. Stane je bil zelo prijeten sodelavec, spoštljiv do vseh in pozoren. Pogosto nas je ob različnih priložnostih razvajal z drobnimi pozornostmi, rožica, kakšen zavitek sladkari ali pa celo izbrana pesem, ki nam jo je namenil. Skoraj ni bilo odmora, da nas ne bi posladkal s svojimi čokoladnimi bomboni in to je bilo skoraj da rutina v zbornici. Vedno je imel na zalogi tako škatlico sladkarine, ki je med knjigami v svoji omarici. Rad se je družil s sodelavci, zlasti s kolegicami slovenistkami in sestankovanja, ki smo jim rekli aktivi, so ravno po njegovi zaslugi bila pogosto povezana tako z večerjami ali pa kosili. In po tistem uradnem delu so se naši pogovori pogosto razvlekli v ure kramljanja in tudi smeha, ki Stanetu ni bil tuj. Zelo duhovito se je znal pošaliti, včasih tudi na svoj račun. Mnoge generacije dijakov, ki jih je poučeval, ne bodo nikoli pozabile trenutkov, ko se je pri pouku slovenščine na ves glas pelo. Ideja je bila seveda profesorjeva pogruntavščina. Na repertuarju pa se je znašlo marsikaj. Od božičnih do slovenskih narodnih pesmi, kot sta En hribček bom kupil in Naš očko ima konička dva, so mi zaupali dijaki letošnjega 4. C. Ni bilo rojstnega dne, obletnic takšnih in drugačnih v šoli, recimo slovesov, da ne bi Stane spodbujal in spodbudil kolege k pesmi, seveda slovenski pesmi, slovenski narodni pesmi. Hvala vam, profesor, za nasvete. Kot hvaležen soncu cvetje makov, hvala vam za pesmi Vse zapete. Je v sonetu Vilharju o bridki novici o smrti profesorja zapisal dijak Juraj Zakarija. In prav dijaki in dijakinje so mu veliko pomenili. Mislim, da mu je pomenila zelo veliko šola in dijaki. Do dijakov je imel zelo spoštljiv in prijateljski odnos, imel jih je zelo rad in to je večkrat poudarjal. Njegovo pravzaprav, trdno je bilo njegovo stališče, kaj je vloga in naloga učitelja. Ali tako, kot je sam rekel, raztirati mladim ljudem obzorja duha in znanja, ali kot je celo zapisal, preko srca najti pot do razuma. In tem je bila pravzaprav tudi njegova veličina. Do mladih in tudi do starejših. Spoštovati vse,
ne glede na razlike med njimi. Rad se je družil z mladimi, tudi potem, ko so že zapustili šolske klopi, veselil se je njihovih obiskov, ki so mu veliko, veliko pomenili. Ena pomembnejših sestavin Vilharjevega življenja je bila tudi vera. Ja, Stane je bil veren. In vera in etične vrednote krščanstva so bili temelj njegovega življenja. In svojim življenjem je tudi udejanjal te vrednote. Mislim, da je bila vera izhodišče in stičišče vseh njegovih poti. Da mu je bila neka duhovna domovina, v kateri je našel tudi zatočišče v stiskah svojih duševnih in tudi telesnih bolečin. In v veri je našel tudi moč, da je včasih plaval proti toku javnega mnenja, ki ni bilo naklonjeno veri. In prav ta nenaklonjenost in morda celo javni napadi na vero in vernike in cerkev so ga boleli. Enako boleče so bile zanj tudi stran poti cerkve. Ampak mislim, da je v veri našo upanje in da sta bila vera in upanje tudi, da sta ga spremljala tudi na tej njegovi zadnji zemljski odločitvi, ko je verjel v neko milostno poveličanje tudi po sodbi najvišjega, v katerega je trdno verjel. Profesorju Vilharju so veliko pomenili tudi njegovi gimnazijski sošolci. Vsako leto je za svoje bojevce, za katere je skrbela profesorica Nada Bajc, pripravil srečanje. Spomnim se ga kot tatka, ne ravno tatka, ki bi rad izstopal, ampak vedno je pa rad pomagal oziroma zelo je imel čut za skupnost razvitno in je vedno bil kot en povezovalni člen za nas. Šolske zgodbe iz gimnazijskih let so prelepe. So mnogo tire in mnogo obrazne. Bili smo povezani in bili smo tudi zelo močna generacija, tudi številčno, 53, ne zelo močna generacija. In bili smo mogoče tudi rahlo pod vplivom hipijevskega dogajanja, ki je bilo takrat aktualno, ne? No ne ravno vsi, ampak v našem letniku kar precej. Mi smo bili letnik B, na začetku sicer smo bili D, ker so bili štirje razredi, potem smo se združili v tri in smo bili potem B-jevci. Ja, bili smo taka generacija, bi rekla, prej tako bolj humanistično, filozofsko smerina, kot pa kaj druzga, ne? Tako da se prav spomnim, tudi Staneta ni bil prav... Ni imel rad telovadbe, ne, ampak takih nas je bilo v razredu še zelo veliko. Ne. Smo pa dosti debatirali in filozofirali, no, to pa smo. Stala tam, se jaz nisem tako družila dosti v tistem času. Ne. Sem imela bolj družbo izven gimnazije, izven svojih sošolcev, ampak v razredu je bil pa zmer tako, kot pravim, neupadljiv. Bil je blagajnik, to se dobro spomnim, da je bil naš blagajnik in bil je izrazit povezovalni člen, no, tako zelo je rad pomagal, to če je bilo treba kaj suflirati, pa to je bil zmer na voljo in drugače je bil zelo dober in bi rekla uspešen dijak, ampak je pa bil tudi, znal je pa tudi kritično, ne, povedati, kar je mislil, torej bil je zelo odkrit in če je bilo treba kakšno vodico na žebljico, ne, je pa tudi povedal. In bilo je zelo dosti takih interakcij, no, s sošolkami in tudi sošolci, no. Polno smeha je bilo v našem razredu, polno štosov, no. Zdaj, da bi se prav spomnila, kakšnega se ga ne spomnim, ampak bilo je zmeri zelo zabavno, no. Ker smo imeli še par drugih sošolk, no, ki so imeli tudi tak čut za humor in je bilo zelo zabavno. No. In so tudi letele take pripombe med poukom, ne, da smo se pol vsi krohotali na glas. Take duhovite. Tako da Stane je znal biti zelo duhovit tudi. Ja. Tudi jaz sem bil maturant te gimnazije. Tudi jaz sem v prav tej dvorani, ki je bila takrat drugačna,
odpel svoj Gaudeamus, odplesal svoj maturantski ples in 22. aprila, čez nekaj dni, bo minilo od tedaj 40 let. Vilhar je, kot smo že omenili, vsako leto za svoje gimnazijske sošolce in sošolke pripravil srečanje. Na začetku celo dvakrat na leto, no, je pripravil. In vse je res zelo skrbno pripravil, lepo napisal vabila, vse se pozanimal, vedno je imel vse naslove in mislim, da je on tudi pisal neko kroniko še prej, ne, še v gimnaziji in je potem na naših obletnicah vsake toliko, ne, tudi kakšno povedal, kar si je pač zabeležil, ne, kakšno tako, kakšno tako cvirk, ne, tako da smo se pol seveda še na ta način zabavali. Ja, mislim, da je bila prav njegova odlika, prav ta povezovalnost in izreden čut za skupnost, ne, ki jo je imel. In tudi mislim, da je bil usmerjen bolj v to, kaj lahko da, ne pa v to, kaj lahko dobi. Ne. Bil je tudi zelo odkrit in včasih, torej za naš razred lahko rečem, da je bil duša in srce razreda in da nas je znal toliko časa tako povezovati in skupaj držati in tudi, karkoli sva se srečala, tako je bilo prvo vprašanje, si videla koga, si videla Milko, si videla Magdo, kako je kaj, kaj je, ne, z vsakim vedno ga je zanimalo, kaj je. Tako da je, mislim, da je bil tudi, lahko rekla, kot je naš oče, no, ki je stalno lebdel nad nami in nas skupaj držal in skrbel za vse. In to zelo nesebično, ne. No, Staneta sem poznal že kot gimnazijca. Leto pred mano je hodil v gimnazijo in takrat je že veljal za enega literata ali umetnika ali kakorkoli. Mi smo ljubljani športniki, on je bil na drugem področju. Potem pa so se naše poti združile tudi v profesionalnih vodah. Namreč tam, mislim, da 92. leta je dal prošnjo na šolo in seveda smo ga z veseljem sprejeli za, kot profesorja slovenščine. In moram reči, da sva odlično sodelovala. Malo potem, ko je prišel na šolo, je postal tudi predstojnik gimnazije. Imenoval sem ga za predstojnika gimnazije, takrat je bila pač organizacija taka, da je ravnatelj si izbral še predstojnika za vsako šolo posebej. In moram reči, da sva odlično sodelovala. Ni bil sicer dolgo predstojnik, ker se v tem poklicu ni videl. Profesor Vilhar je slavist in on je profesor z veliko začetnico in mislim, da dejansko je bilo to njegovo poslanstvo, niti ne poklic. Ne. Tako da dejansko bi lahko rekli, da spada med tiste učitelje naše šole, ki so pustili poseben pečat. On je profesor, ki se ga naši bivši dijaki, seveda vsi zelo radi spominjajo. Bil je samo svoj, tako kot učitelj, kot kolega. Mi dva sva se zelo dobro ujela in z večino kolegov lahko rečem, da se je zelo dobro ujel, čeprav je bil pač drugačen, ne. Sej, ta drugačnost nas pravzaprav bogati, ne. Spoštovani maturantje, maturantke, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Nocoj, ko je vaš maturantski ples in ko sem imel priliko večkrat se srečati z vami zadnje čase, ko smo se pripravljali na to nocojšno slovesnost. Vaš Gaudeamus je izzvenel odlično. No, on vsako leto organizira obletnico mature za svoj razred, ja. V šoli pa ga bomo predvsem pohrešali pri maturantskih plesih. Takrat je, tam je pravzaprav bil v zadnjih 20 letih, lahko rečem, nepohrešljiv. On je bil tisti, ki je dijake pripravil na Gaudeamus. On je bil tisti, ki je dijakom pomagal pripraviti govor na maturantskem plesu in jim dal vse tiste navodila, ki so potrebna za to pač slavnostno dejanje, ki je za dijake nekaj novega. Ne. Maturantski ples je konzervativna stvar, če temu tako rečemo. Ne. In on je bil iz prejšnjega časa, če lahko tako rečem, ampak on je bil gospod. Gospod profesor, to mislim, da je zanj ta pravi izraz. Ne. Tudi prijatelji v Barboru, kjer je rad zahajal, mislim, da so mu vsi rekli profesor. Ne. Nič dobro, Stane hor dol, ampak profesor.
Kolikor opažam v kolektivu, nismo še dojeli, da ga ni. Ne? Se pravi, on še kar nekako je med nami. Vsak odmor sicer pogrešamo rumove krohlice oziroma čokoladine, ki jih je vsak dan kolegom ponudil in se sprehodil od enega do drugega in nam ponudil neko dobroto, ampak ne zaradi, ne bomo pogrešili te dobrote kot take, ampak pogrešili bomo to, ta njegov obisk, ta njegov dovtip, če je treba, kdaj časih, ne časih, ampak zelo pogosto hudomušen. On je imel pač tak odnos, da je težko shajal z avtoriteto, iz oblastni in tako naprej. Bil je pa, tako kot ste že prej rekli, iskren, pošten in to ga je naredilo veliko. Rod za rodom stopate in odhajate globlje v življenje. Veliko ugodnega in svežega vetra v ta mlada jadra in novim obalam naproti. Profesor Vilhar bo zavedno ostal v spominu mnogih generacij dijakov in dijakin, ki so že pred leti zapustile šolske klopi. Bil je več kot učitelj, pravi novinar Jernej Verbič, ki mu je življenje namenilo tudi to čas, da je bil profesor Vilhar njegov razrednik. To je bil pedagog, jaz temu rečem, stare šole. Ne? Jaz sicer nisem lih star, ampak kot beremo danes o problemih v šolstvu, o problemih z avtoriteto, ki jo imajo profesori, vidimo, da je bil profesor Vilhar pač preprosto predstavnik stare profesorske šole. Ko si prišel prvi letnik na gimnazijo, te je začel vikati, avtoriteta je bila strašanska, nismo upali nič. V bistvu je bila pravzaprav ta pristop do nas je bil, lahko bi se reklo, celo vojaški. Ne? Bali smo se ga, ne? Ampak potem s časom, skozi prvi letnik, pa potem drugi, tretji do četrtega, ne, je ta avtoriteta popuščala. Ne. Najprej je postavil pravila, ne, ordnum kon disciplin, ne, so rekli včasih, ne, se pravi red in disciplina. Ne, in treba se jih je bilo držati in to je bil pogoj. Ne. Potem nas je pa skozi leta naučil ta pravila tudi kršiti, ampak v stilu kršiti, ne kar tako, ne, ampak tako lepo, elegantno, na meji, da je bilo še vedno vse pod kontrolo. On je vedno rekel situacija in vedno je pričakoval, da mu boš odgovoril, da je pod kontrolo. Zanima ga, kako mu ste kravata, joj. Ne. A kaj zdaj, kaj? Bil je gospod, bil je razgledan, želel je, da smo razgledani tudi mi, govoril je, vedno je govoril, vi ste bodočnost te države, vi ste bodoči intelektualci in tako se morate začeti tudi obnašati. In kot razrednik si je tudi sam, ne, prej sem omenil, rad je nam pokazal, kako se v stilu kršijo pravila, tudi sam je včasih to naredil. Tako da je, ne vem, preprosto neki dni pred nekim določenim dnevom kolegom, ki bi nas tisti dan vse mogli učiti po urniku, rekel, mojih ne bo, gremo v Ljubljano, pogledati, kaj v Ljubljani je, kako se najde Narodna univerzitetna knjižnica, kje je državni zbor, kje je univerza, kje so fakultete, kje so glavne turistične znamenitosti in kje se je v Ljubljani predvsem seveda v povezavi s književnostjo, ki jo je on raje kot slovnico predaval, ne, to je treba nujno povedati, dogajalo. Ne, se pravi, kje so tiste točke ljubljanske, recimo, kjer Primičeva Julija iz enega okna gleda na Prešernov spomenik in tako naprej. Vse to smo mogli vedeti, pogledati in zraven imeti tudi referate, ki smo jih vnaprej pripravili, se pravi, da smo tudi sami se poglobili v neke teme in podobno je bilo potem tudi na vseh ekskurzijah, ki smo jih v srednji šoli imeli in pri njemu kot razredniku smo jih imeli več. Najprej je to vse, kar ste lepega doživeli sami v sebi, ko ste odraščali. Vse, kar ste lepega doživeli s svojimi sošolci, v razredu, izleti, ekskurzije in tudi s svojimi profesori. Vse te prelesti šolskih dni
bomo ohranili v svojem srcu. Tle se prim, srcu. Za drag spomin, kar je bilo težkega, bomo pozabili. Prav? Čakaj, nisem zakončal. Tudi končni izleti, ki smo jih imeli, niso bili, imeli smo jih vsako leto, ampak to niso bili neki, bom rekel, pop končni izleti, to so bili obvezno hribi, polovico dneva, ker je vsak Slovenc seveda moral hribe, ne, to je on zagovarjal, drugi del pa, kot je sam rekel, žur, ne, žur, kjer pa smo se sprostili, tudi z njim. Kot pojasnjuje Verbič, je Vilhar izjemno vplival na njegovo izbiro poklica. Ne gre toliko za novinarstvo, gre za to, za mojo prav veselje do ustvarjanja, do pisanja, do govorjenja. Ne, je povezano z njegovim pristopom. On je zelo rad videl, da si vedel, kaj počneš, da nisi blefiral. Ne. Rad je imel tiste, ki smo imeli odnos do slovenščine še posebej, čeprav je spoštoval vse in to je njegova odlika. On ni delal razlik pri ljudeh, glede na to, kako so bili dobri, kako uspešni, ampak je samo gledal, kako iskreni so in koliko se želijo naučiti. In še eno stvar je on spodbujal, kritično razpravo, razmišljanje, morda čez neke okvire, klasične. Bil je konzervativen profesor, zelo konzervativen profesor, ampak dopuščal je pa neizmirno širino mnenja. Ne? O vsem smo se pogovarjali in to je odlika tudi novinarskega dela, ki ga zdaj opravljam. Ne? In ta odlika je pomembnejša od samega, ne vem, besednega zaklada in pravilnih izgovorjav in zapisov, ki so seveda tudi pomembne in ki sem jih tudi osvojil v srednji šoli, čeprav je bila književnost daleč pomembnejša. Ne? Verbič se bo zavedno spominjal trenutkov povezanih s svojim razrednikom profesorjem Vilharjem. Bili so izjemni in bilo jih je veliko. Kar pa je daleč, recimo zgodba, ki se daleč bom najbolj spomnil, ali pa se jo bomo vsi spomnili, je, da smo, naš razred je bil zelo raznolik, prihajali smo z različnih koncev, redko kdaj smo se uspeli res poenotiti glede kakšne stvari, zelo smo bili raznoliki, posebni. In to je pravzaprav on tudi uspodbujal, ni težil k neki uniformnosti, ampak nismo se mogli zmeniti za zaključni maturantski izlet in potem smo pristali tukaj čez mejo dol v Umagu, ne? Uro in pol stran od Postojne. In smo bili tam en teden na morju, po koncu, ko smo odpisali vse maturitetne izpite. To je bilo v začetku julija, preden smo šli po rezultate mature. In en dan se prikaže profesor Vilhar v Umagu, na svoj rojstni dan je prišel dol, si najel sobo v hotelu, vse je prej preveril, kje smo, ker je vedel, pri kateri agenciji smo izlet najeli. Smo šli na ladico, kjer je on pravzaprav za nas pripravil pogostitev ob svojem rojstnem dnevu in se z nami zabaval oziroma žural. Ne? Žural, kot je on sam vedno rekel, ne? Če je dober žur. Dober žur pa je z njim vedno bil. Šolske zgodbe. Če tudi so mrtve in s prahom posute, usklijo v vsakem srcu in zažive svoje prav posebno življenje. Vsakdo jih po svoji podobi preustvari, vdahne jim svojo dušo polno lepote in dobrote. Tako vi, tako jaz, tako mi vsi, zatorej Gaudeamus igitur juvenizdom sumus.